Bukar. Njega vizura je nespametno odigrala ta napad, zato pa odličan prodor Kastratija za deveto točko Krke. 9-11. Bukar incastrati. Ovo je bil težak poskus serijo na Kastratija. Vendar pa žoga vseeno skozi obrok. Bukarja. Sedaj Brško ne malce preveč kompliciranja, vendar pa to je bil met za 2 točki Kastratija. Thank you.
Kukar. Kastrati. Pešek tam agresivno v obrambi nad Erjonom. Kastratijem, ki bo šel do konca. Odlična akcija Erjona. Kastratija, zabijanje z